za Mercatorjeva vrečka jaz pravzaprav niti nisem sploh bil pozoren, dokler me ni ekipa Mercatorjeva opozorila na to. Ampak zgleda, da nam je ta Mercator res tako zlezel pod kožo, da, da ga jemljamo kot neko generično ime za, za trgovino. Ne. In nekako se mi zdelo, zdaj, ko za nazaj razmišljam, logično je razumljivo, da če je že trgovska vrečka, da bo Mercatorjeva. Ne. Mislim, ob tem sem odraščal. Pričakovanja od tebe do mene, od mene do tebe.